Zdravo, ali je diagnoza prolaps oziroma povišanje medeničnih organov končna diagnoza oziroma inkontinenca? Prav zagotovo ne. Samo razumeti moramo, kaj je dejansko vzrok, ki je pripeljal do tega stanja, da so se organi povesili oziroma spustili dol in ga odpraviti. Kajti v našem telesu so vsi organi, vsi kosti, vsa vezivna tkiva, mišice, se pravi vsa tkiva, so povezani med sabo in ne morejo pasti kar tako ven, oziroma ne morejo pasti ven. Če imamo na enem delu telesa restrikcije, to potem vpliva tudi na drug del telesa. Vsekakor je tukaj pomembno, kako se držimo in kako dihamo, oziroma koliko smo pod stresom, pa tudi seveda, kakšen način poroda, če smo rodile, smo dale skozi. In sicer keglove vaje same po sebi ne bodo rešile situacije, prav tako tudi ne odstranjevanje organov, kot je histerektomija, odstranjevanje maternice. Keglove vaje, ki so sicer dobronamerne, vendar imajo samo en aspekt, krepijo in skrajšujejo, zategujejo mišice medeničnega dna. Problem prolapsa in inkontinence je pa ponovadi ravno to, da je en del tega sistema za stabilizacijo telesa, katerega je del tudi medenično dno, zategnen. Del tega sistema pa je lahko tudi trebušna stena, prostor med rebri, trebušna prepona ali kaj drugega. Tako da, če imamo na eni strani slabo premična rebra pri dihanju, se pravi, da ne dihamo ne samo s trebušno prepono, ampak tudi med rebrnimi mišicami, potem imamo ta del zategnen in seveda potem imamo večji pritisk na medenično dno. Ja, vem, butasta igračka, ampak vseeno. Se pravi, če imamo neke restrikcije, nekaj stisnemo, potem na drugi strani to pride ven. Še vedno ne pade ven, ampak pač pride ven. In če rešimo te restrikcije, se lahko potem organi vrnejo nazaj. Samo razumeti je treba, kaj so te restrikcije. In mimo grede, na dan naredimo kar okoli 24.000 ponovitev takšnega giba, ki ustvari lahko takšno stanje. In kakšen gib je to? To je dihanje. Toliko krat na dan vdihnemo. In če dihamo na robe, oziroma dihamo obratno ali stresno, potem v bistvu sistem silimo v to, da organi potem lezajo navzdal. Ko enkrat te zadeve obvladamo, rešimo, potem načeloma se stvari vrnejo nazaj na svoje mesto. Hvala vam za pozornost, priporočam vam ogled programa Funkcionalno medenično dno, bodi si individualno obravnavo, bodi si delavnice, kadar jih organiziramo. Najverjetneje pa boste zraven potrebovali in vam res toplo priporočam naše terapevtske masažne žogice, ki pomagajo osvobajati tkivo medeničnega dna, tako mišice kot fascije, kot vezivno tkivo. Še posebej pa, ko so bile prisotne razne raztrganine, epizitomije in celo pritisk na fundus maternice med rojevanjem. To je v bistvu največkrat najpogostejši razlog za omenjene težave. Hvala vam za pozornost in se vidimo v naslednjem prispevku.